Veseli nas, da ste zdaj že ne tako novo oddajo Iskreno tako zelo lepo sprejeli. Tudi kmetijska oddaja s petkami na deželo si je pridobila velik krog gledalcev. Maja Oderlap in Barbara Imperl se boste zato za vas z veseljem trudili še naprej. Ja, jaz sem res vesela, da so občutki dobri, da si nekateri gledalke in gledalci naredijo kar opomnike, mi povedo, da so v četrtek ob 9. zvečer pripravljeni na ogled oddaje, ker so to pač teme, ki nekako mnogokrat niso tako zelo vsakdanje, pa tudi goste imamo možnost spoznati skozi, jaz rečem temu, drugačna očala. Ja, za mano je že 35 preštrokljanih ali štorkljanih, kakorkoli skozi me popravljajo pač oddaj. In dejansko so me tako prerasle so mi srce, v bistvu že v tiste ta prve frišne oddaje, ki je bila, mi je to nekako zlezalo pod kožo in sem se veselila v bistvu vsazga tedna, ki sem jo lahko ustvarjala. Že v juniju boste na naši televiziji spremljali ponovitve najbolj zanimivih prispevkov iz kmetijske oddaje in pa ponovitve oddaje Iskreno. Sveže, nove oddaje se pripravljajo še do konca maja. V bodoče si želim mogoče oddajo razširiti na več gostov, na kakšno bolj vročo tudi debato, kar nekaj tem je atraktivnih, verjamem, da jih bo tudi v bodoče veliko in morda se nam v prihodnji sezoni, čeprav je gostov, ki bi bili vredni pozornosti, je res še obilo, ampak mogoče v prihodnji sezoni dodamo še kakšnega sogovornika več. Imamo še nekaj oddaj, da v bistvu v maju za narest, potem v juniju bojo ponovitve, čez poletje si bomo vzeli malo pauze, dejansko tako ponovat na televizijah je, potem pa septembra štartamo novo sezono in jaz v bistvu, ko mi čakam, da si obujem petke, srčkaste škorne in obdelam zanimive teme. Kot ste slišali, vesela novica. Obe oddaji se vračata v novi sezoni, torej jeseni. Voditeljici imata še veliko idej. Maja bo ostala iskrena in zanimiva. Ker ponavadi vedno izbrskam kaj takega, kar še ali nismo slišali ali še ne vedeli, pa tudi gostje pravijo, da danes redko imaš priložnost kje, da bi pol urice debatiral in govoril o sebi. Barbie bo ostala zabavna in vas informirala s številnimi novostmi. Čuti se pri gledalcih, da delamo nekaj na mal drugačen način, da ni to tako suhoparno, ampak da je v bistvu zelo tako na nek smešen, zabaven način narejeno in je gledljivo in imajo radi, no, jaz sem pa vesela, pač po mojem se vidi, da to delam srcem. Barbie pa petke zelo rada obuje tudi izven dežele. Zanj sem imeli eno zabavo na enem gradu in je bilo pač šudar je bil po tleh pesek in so rekli prijatelji, kako pa ti v teh petah, sem nekaj človek, jaz grem s petkami na deželo, tole je zame asfalt. Obe srčni oddaji sta nam dali veliko. Vsi smo se iz tega kaj novega naučili. Tudi voditeljica Maja je od svojih gostov veliko odnesla. Predvsem pa sem se naučila, da mnogi zdaj delajo, delamo veliko na sebi, da je torej treba najti srečo v sebi. To je skupno vsem gostom, tudi kakšne solze so že tekle. Skratka, kar nekaj reči sem se naučila in predvsem spoznala ljudi, tako kot se spoznavamo takrat, ko kamere niso prižgane, ko sedimo samo na kavi in preprosto debatiramo. In to je bil tudi osnovni namen oddaje, da spoznamo zgodbe ljudi, zgodbe, ki so vredne, da jih tako naši gostje delijo med gledalke in gledalce. Še veliko, veliko je takšnih zgodb. Čez poletje si boste, kot že rečeno, lahko ogledali zgodbe, ki ste jih zamudili ali bi jih radi slišali še enkrat. Že v septembru pa se na male ekrane vračata prenovljeni oddaji Iskreno in s petkami na deželo. Svežimi zgodbami, zanimivimi gosti ter voditeljicama Barbaro Imperl in Majo Oderlap.